tem združenju smo dejansko pravi domoljubi, pravi demokrati in pravi evropejci. Imamo eno državo, ne pa nujno samo eno domovino. Dveh pa si ne moremo privoščiti. Smo še vedno isti narod, imamo iste potencijale in treba je samo priti do tega, da se bo z državo upravljalo v skladu z vrednotami, na osnovi katerih je nastala.